Samsung Galaxy Tab je prvi resen konkurent Appleovemu iPadu. Ali se lahko enakovredno kosa z njim? Poglejmo. Primerjava med njima je morda že v izhodišču nepravična, saj ima Galaxy Tab 7-palčni, iPad pa 9,7-palčni zaslon. A kljub temu, Samsung je dal jasno vedeti, da želi z njim konkurirati Appleu. Druga največja razlika med napravama je ta, da na Tabu teče Googlov operacijski sistem Android. Zato Samsungova tablica ni čistokrven tablični računalnik, saj omogoča klice v mobilnem omrežju in pošiljanje SMS sporočil. Če si kombinacija iPada in iOS zasluži petico, bi Samsunga ocenili slabo štirico, predvsem na račun občasnega zatikanja ter za polovico krajše avtonomije. Galaxy Tab lahko brez polnjenja uporabljamo okrog 4 ure, medtem ko smo z iPadom dosegli tudi 8-urno avtonomijo. Samsung Galaxy Tab sicer ni slab izdelek. Njegova največja težava je, da ima neugodnega tekmeca, ki je uporabnike zelo razvadil.